in bo potreboval nekaj več počitka, tako da je selektor za eno ime že skrajšal Zorana Dragića do Luke Dončića. Zdaj gre Luka med tri košarkerje in Luka Dončić, pred njim je Čedi Osman. Zoran Dragić poizkuša z Dimcem in pa Majkom Tobijem. Luka, ena na ena na Čedija Osmana in iz obrata Luka praktično NBA, da že komaj čaka na to priložnost. Dejal pa je tudi prav zanimivo, da slovenska reprezentacija 20. rojstni dan praznoval pred dvema tednoma. Šengona, zdaj je situacija 5-3 za Slovenijo, 9. trojka Turčije z 22. poskusov. Luka gre. Tole pa je trojka za Turke. Ja, že kar nekaj časa vztraja slovenski selektor s to nižjo postavo. Odlično. Prez osebe napake, čeprav Osman reklamira kontakt. Goran Dragić, Slovenija ima še nekaj košarkarjev, ki so poleg, kaj je vprašanje, kdo od njih se bo potem uvrstil. Luka se poigrava, Luka prihaja iz številnih kontaktov, tudi mimo. Še je muzun se nedobro atak jafta Dragić. Yönde işledi. Bir de üstelik atış. Dragić isabet. Mola ise dergin atamaz. Müthiş bir basket geldi Dragić'ten. 104-103 yaptı skoru.